Team building je v zadnjih 10 let taka zelo popularna beseda v slovenskem, predvsem poslovnem svetu. Team building obstaja že dolgo časa in je pravzaprav zelo natančen proces, kjer poskušajo profesionalci v nekem podjetju ali nekem okolju, v nekem socialnem okolju, če smem tako reči, doseči višjo raven sodelovanja in razumevanja odnosov, ki se med ljudmi neprestano vršijo. Team building je pravzaprav tudi lahko piknik, ki ga naredimo v nekem družinskem krogu, zato da se bolje spoznamo, da uskladimo interese, želje in tako naprej. Team building v podjetju je pravzaprav cela pomembna stvar, kadar ima podjetje željo, da sproži neke nove energije, če smem tako reči, znotraj podjetja. Pravgotovo je potem takem ta delavnica namenjena predvsem tistim, ki bi torej radi izboljšali to, dajmo temu reči, socialno kohezivno znotraj lastnega podjetja, pa morda takole glede na to, da ste strokovnjak z tega področja. Omenili ste že čisto preprost piknik, ne? Poznamo pa tudi nekoliko bolj zahtevnejše in tudi zanimivejše oblike team buildinga. Večkrat se takole podjetje odpravijo tudi kam v naravo ali pa na kakšen otok ali kaj podobnega nam mogoče lahko postrežete s kakšnim zanimivim primerom iz vaše prakse? Zanimivih primerov je toliko, kot je 17 let mojega ukvarjanja s tem. Pravzaprav je vsak team building neko posebno doživetje, neka posebna energija. Predvsem je zanimivo opazovati, kako se lahko pravzaprav ljudje spremenijo oziroma transformirajo v neko, pa ne mislim, da je posebnega s tem višjo raven sodelovanja znotraj podjetja. Veste, ljudje smo načeloma taki, da ko nas v nekem kolektivu prepoznajo, zelo težko spremenimo mnenje svojih kolegov, da smo lahko tudi drugačni. Dobro zastavljen in premišljen team building program pa ravno to omogoča. Pravzaprav, da snamemo neke maske, ki jih ljudje vidijo na nas ali v nas in pravzaprav pokažemo tiste sposobnosti, ki jih pri rednem delovnem procesu ne moremo. Pomembna stvar zaključka team buildinga je tudi dvig komunikacijskih sposobnosti v kolektivu. Ljudje smo velikokrat zadržani pri komunikaciji, zaradi delovnega mesta ne upamo ali ne smemo ali kakorkoli že sporočati svojih mnenj, stališč, tudi kritike v pozitivnem ali negativnem smislu. Team building omogoča, da pravzaprav stkemo nove vezi med zaposlenimi. Pravzaprav, ko razmišljam, kaj je bilo zanimivega, ogromno je bilo zanimivega. Spomnim se približno 2 leti nazaj, en od naših vaj, ki krepi strategijo v podjetju, je izdelava splava in spomnim se podjetja, kjer so na začetku ocenili, da to pa res niso sposobni narediti, pa če je treba najprej strategijo, pa fizično izvesti, napumpati velike take tovornjaške gume, sestaviti leseni splav na tem. Presenetili so nas, ker so to opravili hitreje, kot je to običajno in ker je ostalo pravzaprav veliko časa v našem planu, so se s tem splavom odpravili na sredo Bohinjskega jezera in približno uro na splavu peli pesmi. Verjamite mi, da je bilo izredno zanimivo opazovati kitajske in japonske turiste, ki niso slikali okolice Bleda, ampak so pravzaprav slikali te čudne Slovence, ki si izdelajo splav in gredo na sredo jezera pet. Težko je bilo razložiti, da je pravzaprav to team building program. Takih dogodkov je pravzaprav v resnici na vsakem, čisto na vsakem team buildingu veliko. Na vaši delavnici seveda najverjetne ne boste ravno izdelovali splava, prav tako pa bo verjetno polno takih različnih, nekoliko bolj drobnih, ampak zanimivih napotkov, izdelkov, navodil, verjetno tudi nalog, kaj ne? Tako je. Zdaj, splav pravzaprav niti ni tako težka naloga. Večji problem je pridobiti dovoljenje, da bi ga lahko preizkusili na toči pri vas, a ne, tega dovoljenja nimamo, zato smo se odločili, da bodo vaje nekoliko drugačne. In sicer bomo v prvi praktični delavnici prikazali skozi tak zanimiv, da ima reči temu, kuharski program, kako posluje podjetje od začetka do konca in kako pomembno je spoštovanje nekih procesov,
ki se nam kot zaposlenemu veliko krat zdijo nepotrebni ali pa še bolj radi zamenjamo vrstni red teh procesov. To bo prva taka vaja. Pri drugi vaji se bomo učili komunikacije, oziroma opazovali, ne učili, opazovali bomo komunikacijo, tako na področju dajanja navodil, kot na področju poslušanja navodil. Kako dobro jih slišimo, kako dobro jih znamo dajati in kako dobro jih upoštevamo. To bo druga vaja in tretja vaja, ki bo vključevala strategijo in tudi samo izvedbo, pa bo zahtevala tudi kakšen brainstorming, viharjenje možganov, pa jo mi delovno imenujemo jedrski odpadki. Pravzaprav bo treba na nek način rešiti problem, ki jim ga bomo zadali. Skratka, verjetno lahko ob koncu najnega pogovora izrečeva povabilo vsem tistim, ki bi se radi preizkusili v vsem tem, kar ste sedaj rekli in mogoče ta spoznanje prenesli tudi na mreže svojih medsebojnih odnosov, najverjetne prvenstveno na podjetja, pregotovo pa tudi na področje zasebnega življenja, recimo družine. Ja, zagotovo. Veste, družini, čeprav je to osnovna celica družbe, ki drži skupaj se po starih veljavnih normah, je pravzaprav team building nekaj vsakdanjega. Dobro se zavedate, kako je razpoloženje v družini odvisno od vašega počutja, recimo, ko pridete domov, od vaše komunikacije, od vaše, kako bi rekel, kako znate sporočiti otroku, kaj pravzaprav je nuja njegovega šolanja ali uboganja pravil, kako je to že. Vse to se da narediti na način, ki se pravi, kodo, ki jo šifriramo kot sporočilo, zna ta drugi del pravilno dešifrirati. Je to otrok, je to sodelavec v službi. Predvsem pa team building ima zelo velik pomen za podjetje, predvsem takrat, kadar je narejen na osnovi realnih potreb podjetja. Kaj pravzaprav podjetju, kaj je potrebno krepiti? Ne? Morda imajo dobro strategijo in jo dobro izvajajo, potem takih team buildingov ne potrebuje. Potrebuje pa na področju komunikacije, pa sodelovanja v timu, ali pa delegiranja, poslušanja, razumevanja, dešifriranja in tako naprej. Se pravi, za dober team building program je potrebno podjetje vsaj toliko dobro poznati, da veš, kaj pravzaprav jim manjka, kaj treba krepiti. Vsekakor vse zainteresirane povabiva na spletno stran Posoškega razvojnega centra k prijavi in seveda k več informacijam. Gospod Mušič, vam pa le hvala lepa za te besede. Prav gotovo ste tudi naše poslušalke in poslušalce v teh nekaj minutah naučili in morda dali v razmislek marsikakšno kost za glodanje, ki jo bodo lahko sprožili tudi v svojem podjetju ali v osnovni celici družini. Še najbolje pa, če se vam pridružijo na vaši delavnici, kjer bodo lahko to izkusili tudi v praksi. Hvala lepa za ta pogovor. Hvala tudi vam.